piacere. Ti si se pokakal, ne? A? Pa te ne preoblečejo nič? Ali kako je to zdaj? Dobro večer. To je od blata vse in tako naprej. Kaj iščem? A? Kaj iščem? Kaj? A se tako ogovori človeka, ki pride na obisk? A? Kaj? Da je tu način, morda, da se na tak način, da človek, ki pride na obisk, da je kaj iščeš? Tu je tu, kaj iščeš? Tukaj smo, pol. A? Tako smo, na to smo, zdaj kaj iščeš tukaj? Na? Kaj hočeš povedati? Ne znaš reči dober dan? Kako si? Se mi je nekaj tazga ali drugačnega naredilo, potrebujem pomoč? Ne znaš tega nič povedati? Na? Kaj je? Večer. Če. Oprosti.
presepi, da vas motam takole. Jaz sem pa šel kot četo na obisk, pa vidim, da tam noter so mrvi, roke imajo vse od blata, obe roke. Ja, res, ne vem, kaj sem mu izložil v bistvu. Tako ga še nisem videl, jaz. Ja, on se je že razmazal. Blato plenico daje stran, se je že zgodilo. Aha, plenico daje stran? Ja. Aha, razumem. Ker ni dovoljen, že bi pogledal. Pa je tu, mislim, se vode jaz. Bolezensko, se veste, najbolj. Kako bolezensko? Šta jaz pogledal. Ne ve, kaj dela, ne? Nekaj ga moti, pol plenico na strani se razmaže, ne? Mogoče to dela zato, ker ni pač urejeno, ali kaj tačega, jaz ne vem, kaj se tukaj dogaja, kako je ložno povedal. Morda ni vse urejeno, tako kot bi moralo bilo. Njega polo pa jaca namo, da ne plenice ne strga, veste kaj ne strga. Včasih pleničko trga, ne? Ja, ja, jaz to zastopam. Gre pogledati. Veste, način, na katerega se zdaj pojasnimo, to je zelo neprimerno. Zakaj? Zato, kaj pravite, to je pač tako bolezensko, da to dela in prevede. A kakšno rehabilitacijo z njim dela? Zdaj, kjerkoli tazga probal človeku pomagati, ki tazga. Tam imate drugega človeka noter, ki ima predpisano 30 minut na dan rehabilitacije fizične. Ni dubu, ni česar. Že 2 meseca. Kaj to mislite? Njegov sosed tam nekje noter v tisti sobi. Zato morate mene zaslužiti. Ja, razumem. Jaz tale, ki pridem, pa ki te stvari vidim, oziroma ne, ki te stvari vidim, jaz razumem. Ampak je tako odgovor date, pa ni moja dožnost tega razumeti. Ne, hoče se vas pogledati. Ampak zvedeti, kaj se dogaja. Ja. Ok. Gre ves pogledati, ne moram da pamet zdaj govoriti. Prav? To je kar umerjeno lepo, prosim. Vse v redu. Hvala lepo vam. Da vidimo. Vse bom jaz kar od zunih očakal, da jaz ne bom. Pri vašem delu moramo. Ja, se sem prav predvidevala. On je včasih bil pajacu. Zato, ker si pleničko odkne. To sem vam rekla. Nič druzila. Veste kaj? Nekaj ga moti, on ne ve. Veste, da ne ve, ne? Pleničko si odpre. Če ima polne plenice dreka, če se jih ne zamena, če se ne čist človeka. Ali je? Seveda je. Sad to je bilo že pol sedmih. Veste, da bi jo odvajal zdaj, ne? Ja. To je pa tista druga stvar. Kako je pa z njegovim zdravjem glede odvajanja? Tu pa imamo mi vse zabeležene. Tam vidim eno skodelico cukra, nekaj tazga je zdravo. A je cukr tisto? Kakšno? Rokne, ko imate neke take kristalčke, take glede v pozračku. Bog, še pa gre, da ga znegujemo. Ja, hvala. Ne, hoče reči, da odvajanje mi vedno kontrolirano. Aha. Ker to je zelo pomembno, veste? Čistoča je pomembno, zelo pomembno, ja. Ok, hvala lepo. Hvala lepo. Da je bilo tako, ne? No, hvala lepo. Ja, ja. Če kar tukaj počakate, kako? Ja, ja, da ga zrihtamo, prav? Ne bomo smeli. Šel sem te pogledal. Kaj povej? Bom prava rešet. To bom jaz vse rešil. Nimaš se kaj ti sikirati. Ti se lepo. Zase po brege, tako da bo tebi prav. Če boš dovolil, da ti bom... Se bi petek s polhom. Če smo mi fertik s polhom?
Če smo s poukom fertik? Ja, mi smo fertik s poukom. Še dobro, da me poznaš. Še dobro, da me poznaš. Kako lepo vidiš. Ja. Videti sem te hotel, da vidim, kako si. Ne slišam. A, ne slišiš? Ok. Ja. Kaj, če ti dati slušni aparat? Če ti dati slušni aparat? Čakaj. Okay. A ti dam slušni aparat? Ti dam tole? V ušesa. Nečeš slušni aparat. Slušni aparat je to. Te nekom na... Na en... Aha. Ne veš, kaj je slušni aparat, ne da? Ok. Super. Dobro. Ne slišiš in ne veš, kaj slušni aparat je. Odlično. Dobro, ati. Jaz sem samo prišel tebe pogledati, da vidim, kako si. Si danes še bil v službi? Ja, ja. Prčrtaričo. Prčrtaričo sem bil. Ni slušnega aparata. No, vidiš. Kam bi pošel, ne? Če ne slišiš? Zakaj sprašuješ, če ne slišiš? Vprašanje imaš inteligentno, ampak ne slišiš, ljubček moj. Spomnim se, da ne slišiš. Ti ne slišiš. Morda celo ne smeš slišati, ampak ne slišiš. Do šefa. Ok. Ja? Ti naj točno pove, kdaj boš lahko tu pa tu naredil za službe. O, ja. Ti ne moremo tako, da grejo vsi nekrat. Aha. Dobro, da vidimo, kako se tlava. Ja, tako si hotel imeti, ne? Te stvari, tako si ti hotel imeti te stvari in potem to je tako je bilo. Ti si pa svoje dobil tisto, kar si ti hotel imeti, ne? Ni pa boljš. Tako si hotel imeti, ljubček, to je tvoja izbira. Jaz sem ti hotel doma ponuditi vse, kar se je dalo, pa si hotel imeti takole.
malo si policiji pomagal, ampak nisi, ni nič iz tega prišlo, vidiš. Ti si policaj bogate naredil. Ja. Za en mesec v Pojsli mladim ljudem plačajo 8000 evrov na mesec. Veš ti to? Koliko je policija od tebe denarja dobila? Ti si bogate naredil. Ja. Ja, njim se jebe. Oni dobijo plače, pa še od tebe denar za stoj. Tako je to. Kaj pa ti? Kaj je zdravje vsem? Zdravje ni vredno nič, a ti probaš. Ne? Ne, je sem zdravje. Ne? Optike mora biti določeno. Optiki mora biti določeno, ja? Ja, res je to. Tako je to. Ajde, lepo, lepo pančkej, lepo za pančkej, pa se bomo spili jutro videli, kaj bom jaz prišel na obisk. Važno je, da sem to prišel pogledal, da to vidim, kako si, kaj je. Če je tudi vse, kaj je. Si kaj lovil? Nič. Nič lovil. Tebe čakam, da se zrihtaš, pa da domov prijedeš. Pa bomo šel pa spet kaj skupaj loviti. Je vse. Jutro se vidimo. Ajde, jutro se vidimo, lepo, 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 lepo se naspi, lepo zaspančke in pa jutro se vidimo. Ok? Adio. Jutro. Kaj boš prišel? Jutro. A? Jutro. Jutro pridem. Do povdan, ali bo povdan? Kdaj bi ti rad vedel, da pridem? Dopoldne ali popoldne? Zakaj se pa gre? Jutro te pridem obiskat. Nič, na obisk, zate se gre. Zate se gre, ker si hotel tle noter pridet. Zate se gre. Ko boš na vrata bo trkal, ko boš graz dobu, boš pa povedal. Na vrata bom potrkal, ko bom dobil, kaj nisem slišal. Ko bom dobil glas, bom pa povedal, ali kako. Tako je, ja. Nekako tako bo. Ajde. Lepo se mej. Jutro se vidimo. Jutro se vidimo. Ajde. Ne. Ka lahko pogledam tle, ali kako si kaj? Ne. Čakaj. Ok, dobro je. Ajde, lepo se mej, no? Ajde, adio. Jutro se vidimo, ajde. Jutro se vidimo, ajde. Živjo. Lahko noč.